Simpatična pevka Alja je vegetarijanka in smo jo zato še s posebnim veseljem povabili v salon kuhinj Gros Novak, kjer nam znani Slovenci vsak mesec pripravijo zdrave jedi. Alji smo na pult v naši kuhinji postavili same izbrane zdrave sestavine. Mleko in mlečne izdelke s kmetije, kjer predelujejo kravje, koze in ovčje mleko z okoliških kmetij. Sveže šparglje smo tudi tokrat odšli iskat na kmetijo v Forme pri Žabnici. Tudi začimbe in sol s številnimi zelišči so v naši kuhinji iz biološke pridelave. Tudi tokrat smo poskrbeli za bio vino iz neškropljenega grozdja, za katerega skrbi družina Šuman izza Vrha pri Mariboru. Seveda ni manjkala tudi košarica z bio basmati rižem, proseno kašo in kvinojo ter zelenjavo iz bioprodajalne v Ljubljani. Smo pa tokrat na polico v naši kuhinji prvič postavili tudi izbrana eko-deviško olja, ki so zelo pomembna za naše zdravje. Ker pa je Alja pred kratkim praznovala 30. rojstni dan, jo bomo na koncu presenetili s presno čokoladno torto. No, tudi tokrat je naša Alja pevki Alji napisala kratko pisemce in ji nalila odlično kokosovo vodo ter ji zaželela prijetno kuhanje. Za začetek bomo pripravili zelenjavno rižotko z šparglji, pa z bučkami, pa ne vem s čem še, ker se itak sproti izmišljujem, kaj bom dala v zelenjavo, tako da gremo kar narezati čebulco, ker brez čebule nič ni, ne. Jaz dejansko ne znam kuhati brez čebule, moram kar priznati. Zdaj, jaz sem vegetarijanka, tako da nekako pri meni doma se bolj kot ne nahajajo bio stvari, zelenjava, dobre ribe jem. Ampak obožujem pa zelenjavo in sadje in res je ful različnih pa zanimivih receptov iz tega ven, oziroma se da narediti. Čebulco damo noter v ponv. Zdaj bomo dali sončnično olje. Se tole začne malo pražiti. Zdaj bom jaz tole malo posolila. Že lepo diši. Dodala sem še malo česna. Zdaj bom dodala še malo bučke. Pol na koncu pa še šparglje. Evo, to se ne počasi praži. No, zdaj bomo pa začeli šparglje rezati. Šparglji so zelo zdravi, očistijo telo. Ja, jaz jih zelo rada jem in velikih jem. Zdaj pa tele olesenele dele bomo dali mogoče malo na stran, pa jih bomo za kako župco raj porabili. Tele bomo pa malo bolj na tanko narezali. Bomo dodali super okus. Evo, zdaj bomo pa še šparglje dali tukaj v tole. Če zmešamo, da se počasi ne tole prepraži. Tole je super, je pripravljeno. Tako da zdaj bomo dodali bio basmati riž, opran. Vedno ga morate prej oprati, ker nikoli ne veste, kje je bil. Evo, zdaj bomo rižeka dodali. Malo bomo še vode, oziroma malo vinčeka. Najprej bomo dali vodo. Takle. Zdaj bomo malo pojačali. Zaprli in pustili, da se kuha. No, zdaj bomo pa vmes, ko se rižek kuha, naredili še predjed in sicer z kozjo skuto. Bio kozjo skuto, ki je ful zdrava. Takle. In zraven bomo dodali laneno olje, ki ima veliko omega-3. Zdaj na takole količino skute ponavadi damo 3 žličke. No, zdaj moramo pa to fajn premiksati, zato da se maščobe z beljakovinami fajn prepojijo tudi. Evo, bomo začeli kar z nizko brzino, da bomo vmes tole okrog in okrog popacala.
Okay. In to je fajn, da se čim dlje miksa. No, zdaj smo tole skuto zmiksali. Zdaj se moramo posvetiti zopet rižoti. Mislim, da bo že glih kar. Evo, zdaj bomo z vinčekom zalili. Pa bom pa na koncu še dala malo začimb. Super. To je tudi bio vino. Kako lepo diši. Kako bo tole dober. Bo res ena taka poletna jed. No, zdaj bomo dali pa še malo bazilike za okus. Kako lepo diši. Jaz sam doma baziliko na balkonu nasajeno, v bistvu kar dosti teh zelišč, in pa ko kuham, grem samo na balkonu otrgati. In to je najboljše. Evo, in jed je pripravljena. Še samo pokrijemo, da se ne bo shladila. Zdaj pa lahko dokončamo še našo predjed. Kozje skuta z lanenim oljem. Namazali jo bomo na kruhke. Bomo tako malo aranžirali. To je lahko en tak lušen zajtrk. Pa še ful enostaven je, ful je hiter. Takle. Zdaj pa na koncu pa lahko to okrasimo še semeni, lahko zelišči. Bomo dali še drobnjak. Same zdrave stvari. Ok, to smo končali. No, zdaj bomo pa še rižotko dali na krožnik. Takle. No, zdaj bomo pa še malo sezamovega olja dali gor po rižotki. Tako malo za okus. Evo, za konec pa še naribamo sir po vrhu. Zdaj, eni ga imajo radi ful velik, eni zelo mal. Jaz ga bom dala nekaj srednjega. Evo, bazilika je pa že ita gor. In to je to. Bolj malo kraditi. Živijo, Alja. Čau! Evo, tole je pa tortica. Sem slišala, da si imela 30. rojstni dan, tako da vse najboljše za nazaj. Hvala. In to... Presna čokoladna tortica, ker vem, da imaš rada same zdrave reči, zdravo hrano, tako da tale bo sigurno hvala lepa. Prišla v poštev. Ful dober zgleda in tudi vem, da je ful dobra. Jaz te moram pa pohvaliti, kako si zelo dobro pripravila tole kosilce. Uporabila si, predvsem to mi je všeč, ker si uporabila hladno stiskana olja, predvsem laneno, ki ima ogromno omega-3 maščob. In tole skuto in laneno olje si verjetno že slišala, kot je že Joanna Budvig dokazala, da dejansko vsaka naša zdrava celica potrebuje kisik. In kombinacija maščob iz skute in maščob iz lanenega olja in beljakovin iz skute ustvarja kombinacijo v naši celici, da so sposobne za kisik in sposobne za energijo, za delovanje. In tako v našo celico pridejo tudi hranila. In basmati riž si izbrala. Basmati po hindujsko pomeni aromatičen oziroma z močnim okusom, tako da je rižota sigurno izvrstna. Zdaj pa predlagam, da nama še, a nama boš malo vinčka. Ja, dejma. Mava pa tudi ekološko vino. Traminec, itak, jo. Tako sladko vino iz nešpricanega grozdja. Pa da nas zdravimo. Alja, ti pa meni povej, kje te pa lahko mi kaj vidimo, spremljamo? Je v bistvu zdajle nekako kar
kar pestro, tako da ne bi mogla nekako točno datumo povedati, ampak predvsem se mi zdi, da je zdaj ta Facebook page pa to bo laufa, ko pa recimo spletne strani, tako da na Alja Music pageu se ful dogaja, smo pridni, ažurni, vse pišemo pač, kje se nahajamo pa to. Drugače pa zdaj je zunaj aktualen single Zlaži se mi in ga promoviramo na polno še vedno. Ja. Po celi Sloveniji sem slišala, bravo, super, še uspešno ti želim tako naprej. Medve bova probale tele dobrote, tebi pa hvala, ne? Pa na zdravje, ne? Hvala tebi, čau. Aljin recept najdete tudi v reviji Anja. Sicer pa poletje je pred vrati in želim vam, da si napolnite baterije in pozabite na vsakodnevne skrbi. Naj bo vaš letošnji dopust najlepši.